Da bomo povabili omizje, ki iz dveh razlogov ne more biti zaslepljeno. In sicer prvič zato, ker niso bili neposredni udeleženci in udeleženke tistih dogajanj 90-ih let, vsaj ne tako kot nekateri drugi, ki smo bili domačini tega desetletja. In drugič zato, ker so teoretiki in teoretičarka. In torej je del njihovega posla, da poskušajo premagati ideološke zaslepitve. Ob okrogli mizi bodo sodelovali po vrstnem redu nastopanja Branko Bembič, Lidija Radojevič, ki jo še čakamo, ker ima delovne obveznosti, Gorazd Kovačič in Primož Kraševec. Začeli bomo s splošnim pregledom gospodarskega dogajanja v 90-ih letih, ki ga bo dal Branko Bembič, z nadaljevanjem po letu 2000. Nadaljevali bomo z vprašanjem, kako načini financiranja vplivajo na vsebino kulturnih dejavnosti. O tem bo govorila Lidija Radojevič. Gorazd Kovačič bo poskušal povezati procese in prakse v družboslovju z zgodovinskimi procesi v 90-ih. In naposled bo Primož Kraševec z današnjega stališča retroaktivno poskušal ugotoviti, kaj se je dogajalo v 90-ih. In dajem besedo Branku Bembiču, izvolite, prosim. Hvala za besedo. Jaz bom torej poskusil predstaviti gospodarske spremembe v 90-ih oziroma od 90-ih let dalje. Zdaj, slovensko tranzicijo mislim, da lahko razdelimo na tri etape. Gradualizem 90-ih, potem približevanje in vstop Evropski uniji in vstop v Evropsko monetarno unijo po letu 2000 in potem obdobje, ki ga zaznamuje, torej od 2008 naprej, obdobje zadnje krize. Zdaj, če začnem pri gradualizmu, ta predstavlja nekakšno specifiko slovenske tranzicije in je bil najbolj prisoten recimo na makroekonomskem področju in na področju privatizacije. Zdaj, pravim privatizacijo, čeprav tukaj uporabljam napačen izraz, ker je šlo pravzaprav za odpravo družbene lastnine. V Sloveniji je bil izbran leta 92 model privatizacije, ki predstavlja neko mešanico različnih pristopov, kar je vidno recimo tudi po tem, kako je bilo razdeljeno oziroma na koga se je ob tem preneslo lastništvo nad nefinančnimi podjetji. Tako je šlo 20% na notranje lastnike, torej zaposlene in management, 40% na državne sklade, kot sta SOD, KAD in kot je razvojni sklad in ostalo je bilo ponujeno odkup zaposlenim in ostalim državljanom, ki so lahko preko PID-ov recimo vlagali v ta delež svoje lastniške certifikate. Zdaj, ta privatizacija, prvi val privatizacije je bil končan nekje leta 96. Za to prvo polovico 90-ih, torej od 92 do 96, je bilo značilno, da so zaposleni, torej delavci, ohranili precejšen vpliv v podjetjih. To se je kazalo med drugim tudi v tem, da ta podjetja niso šla v prestrukturiranje s kakšno masovno privatizacijo. Zato seveda ta podjetja tudi niso bila ne vem kako profitabilna. To se je potem začelo hitro spreminjati, namreč že v drugi polovici 90-ih, torej po letu 96, je potreba po ohranjanju položaja zlasti na izvoznih trgih, tudi delavce v podjetjih, kjer so ohranili precejšen vpliv, prisilila v to, da so se začeli bolj obnašati kot lastniki, torej prevzeli so vlogo lastnikov. Zdaj, še en pomemben proces se je začel v drugi polovici 90-ih, po letu 96 in to je
začela se je konsolidacija lastništva v tako imenovani drugi fazi privatizacije, ko so delavci te svoje lastniške deleže v podjetjih začeli prodajati, s čimer so ohranjali raven svoje potrošnje ali pa jo povečali v določenih obdobjih. Zdaj, ta konsolidacija se je nadaljevala tudi potem, po letu 2000. Vsi verjetno poznate najbolj razpito fazo tega procesa, to je bilo neko obdobje menedžerskih prevzemov. Ta konsolidacija je še dodatno spodbudila uprave podjetij, da so začele bolj aktivno zasledovati interese lastnikov podjetij, zlasti kar zadeva donosnost lastniškega kapitala. Zdaj, trg kapitala je bil v tem času, je služil predvsem prerazporejanju teh lastniških deležev, medtem ko so se podjetja bolj ali manj financirala z bančnimi krediti. Država je ohranila za tranzicijsko gospodarstvo relativno velik delež lastništva v nefinančnih, pa tudi v finančnih podjetjih. Skratka, na tem področju je Slovenija, se je Slovenija vse bolj približevala nekemu modelu koordiniranega kapitalističnega gospodarstva, ki je značilen recimo za nemško ali pa recimo avstrijsko gospodarstvo. Zdaj, drugo področje, ki je zanimivo, se mi zdi področje monetarne politike, ki je bila v Sloveniji drugačna kot monetarna politika kot v drugih tranzicijskih vzhodnoevropskih deželah. In sicer te države so namreč z monetarno reformo takoj na začetku tranzicije upeljale sistem deviznih tečajev ali pa celo denarno upravo. To so naredile ob asistenci IMF. Slovenija pač takrat ni bila še članica IMF, kar se ni mogla zaprositi za asistenco, kar se potem izkazalo za ugodno okoliščino v nadaljnem razvoju. Namreč uveden je bil režim čistega drsečega tečaja, kar je centralni banki po drugi strani omogočalo, da je ciljala količino denarja v obtoku in na ta način iz hiperinflacijskih stopenj pripeljala neke zmirne, ne pa tudi nizke stopnje inflacije. Se je pa zaradi depresije, ki predvsem na račun izgube jugoslovanskih trgov, v tem času so močno upadle plače, kar je znižalo uvoz in povečalo izvoz, tako da se je hitro stabiliziral devizni trg, kar je v bistvu omogočilo pogoje, da bi se uvedlo recimo fiksen devizni tečaj. Po drugi strani pa so pritiski iz naslova rasti cen nemenjalnega sektora, torej sektorja, ki ni bil izpostavljen tuji konkurenci, iz naslova plač, pa tudi zaradi indeksacijskih mehanizmov, so naraščali stroški izvoznih podjetij, kar bi jih uveljavitvi fiksnega deviznega tečaja ogrozilo njihovo konkurenčnost na tujih trgih. Zato je Banka Slovenije svojo tečajno politiko skrbela, da je tečaj tolarja nenehno padal, s čimer se je kljub domači inflaciji so ostajale lahko cene v izvoznem sektorju nespremenjene oziroma konkurenčne na tujih trgih. Zdaj, cena tega prilagajanja v bistvu deviznega tečaja in inflaciji je bila seveda nekoliko višja inflacija, to pa po drugi strani kaže, da so slovenske oblasti vendarle nekako dale prednost rasti zaposlenosti in rasti in gospodarski rasti pred zniževanjem inflacije. Zdaj, eno področje, ki je zanimivo, je še mogoče trg delovne sile, ki ga je seveda v prvi polovici zaznamovala huda depresija. Plače so padle tam realne plače so padle za 25%,
brezposelnost je presegla 9%, to se je začelo spreminjati šele po letu 93, ko se je vrnila gospodarska rast in so spet in začela naraščati zaposlenost. Ob tem naraščanju zaposlenosti po letu 93 pa je treba povedati, da tisti, ki so izgubili službe v velikih podjetjih, so bili potisnjeni v neke bolj fleksibilne, bolj prekarne oblike zaposlitve, kot je recimo samozaposlovanje, ustanavljanje lastnih podjetij, službe za določen čas, njihov delež se je povečal in tako dalje. Ti problemi bi bili verjetno še hujši, če ne bi država omogočila starejšim delavcem zgodnjega upokojevanja. Zdaj, druge značilnosti trga delovne sile so bile še relativno za tranzicijsko gospodarstvo. Visoka minimalna plača, ki se je na zakonski ravni določala od leta 95 naprej. Podobno velja za nadomestila za brezposelnost. Plačna pogajanja so bila bolj ali manj centralizirana in ostajajo zaenkrat še tako. Indeks varovanja zaposlitve, ki kaže nekako s kakšnimi stroški se srečujejo delodajalci ob odpuščanju, je bil skozi vsa 90-ta relativno visok za službe za nedoločen čas. Za službe za določen čas pa je upadl po letu 98, ko so bile legalizirane agencije za posredovanje začasne delovne sile. Tudi po letu 2000 je ta indeks še dalje padel, ampak ostal na neki generalni ravni relativno visok v primerjavi z gospodarstvi OECD. Zdaj, na trgu delovne sile se imamo torej opraviti z neko segmentacijo, pri čemer imamo na eni strani relativno stabilne in dobro varovane zaposlitve za nedoločen čas in na drugi strani prekarne zaposlitve, ki nosijo glavno breme fleksibilizacije delovnih razmerij. Skratka, 90-ta leta so v Sloveniji prinesla nek prehod v kapitalizem, je bila pa ta ostrina tega prehoda z gradualističnim pristopom do določene mere omiljena. Z vstopom oziroma tudi s pripravami že na vstop v Evropsko unijo, še bolj pa kasneje v Evropsko monetarno unijo, torej v evroobmočje, so se stvari začele hitreje spreminjati. Glavna sprememba, mislim, da je bila na področju monetarne politike, ker država oziroma centralna banka ni mogla več v enotnem valutnem območju prilagajati deviznega tečaja, tako da je breme nekega doseganja stroškovne konkurenčnosti v celoti padlo na trg delovne sile, s čimer se ti pritiski na trg delovne sile nenehno povečujejo v smeri fleksibilizacije, ki mora omogočiti zniževanje vrednosti delovne sile, da bi gospodarstvo ostalo konkurenčno. Do določenih odmikov od gradualizma je prišlo tudi na drugih področjih, recimo pri državnih pomočeh podjetjem in pri liberalizaciji storitev. Kljub vsemu lahko rečemo, da je nekako dediščina gradualizma 90-ih približevanje nekemu modelu koordiniranega tržnega gospodarstva, za katerega je značilno, da se podjetja financirajo pretežno preko bančnih posojil, kar jih uprave in zaposlene v podjetjih do določene mere ščiti pred zahtevami kapitalskega trga. To omogoča malo bolj konsenzualne, mogoče odnose v podjetjih. Plačna pogajanja so bolj ali manj centralizirana in država blaginje je razmeroma razvita. Zdaj, jaz mislim, da bomo v bližnji prihodnosti priča poskusom odprave te dediščine gradualizma 90-ih let, oziroma se ta proces se že močno pospešuje. Prvi resnejši korak v tej smeri je bil storjen s sprejetjem varčevalnih ukrepov,
Pri čemer je recimo Aleš Živković, ki je sekretar na ministrstvu za finance, ob obravnavi zakona za uravnoteženje javnih financ v parlamentu zdaj en mesec nazaj dejal, navajam, smatramo, da je s tem zakonom dejansko prvič v zgodovini Slovenije presekana tista podgradualizma, ki smo ji bili priča od časa osamosvojitve. Zdaj, kriza, ki je bila v javnosti iz početka percipirana kot neka kriza obstoječega neoliberalnega modela kapitalizma v svetu, je tako implicitno interpretirana kot priložnost za radikalen odmik od gradualističnega modela v smeri poglabljanja in utrjevanja kapitalističnih odnosov v družbi oziroma za ofenzivo kapitala in njegovih zastopnikov v razrednem boju, če povem naravnost. V tem kontekstu je gradualizem 90-ih interpretiran kot nek škodljiv odklon od razvojno usmirjenega kapitalističnega gospodarstva, pri čemer so prevladali neki interesi tako imenovanih privilegiranih skupin, pri čemer naj bi bile te privilegirane skupine zlasti sindikati, zaposleni v velikih delovno-intenzivnih podjetjih in recimo temu tranzicijska levica, kot ji pravijo. Zdaj, kriza leta 2008 je sicer močno vplivala na slovensko gospodarstvo. Poleg padca izvoznega povpraševanja je šlo za to, da so se banke, ki so se močno zadolževale v tujini pred nastopom krize, kar je po nizkih obrestnih merah je to zadolževanje omogočilo predvsem vstop v evro območje. To zadolževanje je bilo predvsem kratkoročno in z izbruhom finančne krize so se mednarodni finančni trgi za slovenske banke zaprli. Tako da so banke ostale na eni strani z nekim kupom slabih posojil, ki so jih izdale v obdobju hitre rasti in gospodarske prosperitete in na drugi strani z nekimi vrednostnimi papiri, v katere so vlagale v predvsem na področja bivše na trge bivše Jugoslavije in ti papiri so zdaj izgubili velik del vrednosti. Na tej točki je država priskočila na pomoč, je bankam priskočila na pomoč država, s tem, da se sama zadolžila v tujini in v obliki in ta sredstva potem v obliki depozitov položila v banke in poleg tega jim je pomagala tudi s poroštvi, da so se lažje zadolževali te banke v tujini. Tako da imamo zanimiv proces, ko je dolg bank do tujine kar naenkrat postal dolg države do tujine. To ima zdaj ene, mislim, da lahko daljnosežne posledice za politično-ekonomsko situacijo v Sloveniji. Namreč naraščanje zadolženosti države, zlasti v kontekstu te evrokrize, vpliva na ceno državnega zadolževanja in poleg tega, da se sprejema razni varčevalni ukrepi, sili tudi v nadaljno privatizacijo, obsežnejšo privatizacijo državnega premoženja. To sicer ne bo močno, ki je dosti popravilo stanje javnih financ, lahko pa to verjetno spremeni oziroma vpliva na korporativno upravljanje v slovenskih podjetjih, se bodo te prodane deleže kupili privatni investitorji, ki bodo potem diktirali svoje zahteve po kapitalski donosnosti v razmerju do teh podjetij. Zdaj, takšna vloga trga kapitala je sicer bolj značilna za tako imenovana liberalna tržna gospodarstva, recimo ameriško in britansko, za katero so poleg poudarjene vloge trga kapitala značilni večja fleksibilnost trga delovne sile, manj razvita država blaginje in šibkejši sindikati. Recimo, Janez Šušteršič, ki danes zaseda enega ključnih mest v vladi, je v nekem tekstu že iz leta 2010 za ostrovanje fiskalne, gospodarske in socialne krize interpretiral ravno kot priložnost za neke temeljne institucionalne spremembe slovenskega gospodarstva.
Tam se zavzema za radikalen prehod k modelu tako imenovanega liberalnega kapitalističnega oziroma tržnega gospodarstva, ki bi dal prednost temu, kar je sam imenoval meritokratsko nagrajevanje in individualno prevzemanje tveganj pred socialno varnostjo in dohodkovnim egalitarizmom. Zato mislim, da lahko v prihodnosti pričakujemo vsaj poskuse, poleg varčevalnih ukrepov, ki so bili že sprejeti, privatizacije, obsežnejše privatizacije državnega premoženja, nadaljno fleksibilizacijo trga delovne sile, reforme, ki bodo ob načetem bančnem sistemu šle v smer povečevanje vloge trga kapitala in temu primeren pritisk na profitabilnost podjetij, bolj ali manj radikalne poskuse, vsaj pokojninske reforme, ki bo poskusila odpraviti ali vsaj znižati raven solidarnosti v pokojninskem sistemu z upeljavo navideznih varčevalnih računov. Poleg tega pa gredo predlogi tudi v smeri krepitve vloge privatnih pokojninskih skladov, v katerih bodo seveda določeni le prispevki, ne pa tudi pravice ali kakšni zajamčeni donosi. Nadalje verjetno lahko pričakujemo tudi spremembe davčne zakonodaje, in sicer v regresivni smeri, sigurno nas čaka predlog za upeljavo socialne kapice. Pa tudi močnejša vloga privatnega kapitala pri ostalih oblikah socialnega zavarovanja, recimo pri zavarovanju za brezposelnost in pri zdravstvenem zavarovanju. Zdaj, če zaključim, v 90-ih skratka smo imeli, je Slovenija formalno zakorakala v kapitalizem, je pri tem oblast poskušala nekako najti nek lasten gospodarski model, ki bi vsaj do neke mere upošteval tudi socialne učinke tega prehoda. V preteklem desetletju so se z vstopom v EU in evroobmočje okrepili pritiski v smeri hitrejšega odmikanja od gradualizma, mislim pa, da nas v prihodnosti ne smejo presenetiti poskusi še hitrejšega premika v smeri liberalnega modela, ki bi ga lahko lansirala recimo sedanja vlada, najverjetneje v sodelovanju s kakšno civilno inicijativo, kot je recimo ta nedavno nastalo gibanje odgovornih. To je to. Hvala. Hvala lepa, Branko Nemiš. Jaz predlagam zaradi časovne ekonomije, da najprej vsi panelisti spregovorijo, potem pa odpremo splošno razpravo. Zdaj je na vrsti Lidija Radojevič, sprememba teme, vendar še zmerom dogajanja v 90-ih letih, skratka sprememba financiranja kulturnih dejavnosti v civilni družbi, recimo. Izvoli, Lidija. Hvala, Rasko. Jaz bom mogoče malo krajšo bom tudi, kot je Branko, ker je zajel nek tak celoten spekter. Kar je mene zanimalo, ko mi je Rasko poslal, ne, pač kaj se je dogajalo v 90-ih, ne, je mene bolj en tako ožje področje zanimalo in to je ravno sploh, ker govorimo pač, da je tukaj v okviru tega prisotnosti Open Society instituta v Sloveniji, ne. Ravno te nove neki načini financiranja s temi pač svojimi granti, ne, ko vstopijo tudi konec koncev osi, ne, in kako to dejansko vpliva na spremembo nekega načina produkcije tudi. Če gledamo, na primer, čisto konkretni primer, ne, je dejansko povzročilo na dveh področjih, pač je to šlo več ali manj na področju kulture in na področju znanosti, kjer dejansko se je nekako počasi, in to danes tudi nekako vidimo skozi to, se je tudi nekako nek notranji trg izoblikoval, tako kulturni kot tudi v polju znanosti. Hkrati je pa pri tem financiranju se mi zdi zelo pomembno to, da, ker ima dve dimenzije. Eno je to, da preferira pač teme, torej vsebine same, kaj se financira, pa mislim, da bo to še kdo obravnaval. Ne? Drugo je pa tudi to, kaj, ne samo kot vsebino, ne, ampak kakšne oblike financira. Ne?
Torej, s tem spremembo načina financiranja dejansko pridemo do tega, kar je danes postala popolna norma, ne? In to je to, da živimo pač na projektih več ali manj vsi, ne? In da se nam zdi projektno delovanje enostavno edino možno delovanje sploh kot pač posameznik ali v polju znanosti ali v kulturi, in to se širi tudi na storitveni sektor, ne? Tako da ta oblika nekega projektnega dela, ne? Se mi zdi taka ena prva stvar, ne, skozi katero tudi konec koncev gre tudi neka fleksibilizacija delovne sile, ne, in se ustvarja nek prekarni razred, ki je nestalno zaposlen in pač deluje samo preko pogodbe, ne, in deluje preko od projekta do projekta. Druga stvar, kar mi je tu zanimiva pri pri takem tipu financiranja, je to, da da je vezano kot prvo disciplinira tudi tiste, ki financira. Ne? Torej, zahteva se vedno pri financiranju od, tega, od pravnega statusa. Pol se zahtevajo se, na kaj, kaj se bo financiralo, torej se ti omejuje. Ne? Nobene granti ne dajo, ne vem, trajno financiranje ali pa za nedoločen čas, da bi kakorkoli koga zaposlili. Ne? Ampak točno določajo, ne? A financirajo konference ali zbornike ali ali financirajo šole, seminarje, mislim, več ali manj mislim, da smo tu vsi iz istega polja, ne, tako da vemo, kako to gre. Ne. In mislim, da ta stvar, kljub temu, da se nam zdi vedno, da nekako v tem vsebinskem delu, ne, prelisičimo svojega financerja, ne, in pač lahko imamo neko svobodo tukaj, ne, da lahko pač se odmikamo. Ampak s tem, naprimer, s tem, kar financira, ne, nam dejansko nas določi, ne, na kakšen način delamo, ne, in na kakšen način tudi, mislim, tudi, na kakšen način delamo, pol tudi, na tak način tudi nekako tudi delujemo, ne. Tako da mislim, da je ta dimenzija se mi zdi zelo pomembna, ne? Zato ker tudi nas prisiljuje, tudi ne samo na tem, ampak tudi te koprodukcije, ki so se začele, tudi projekti na primer pridajo kot neka normalna, tudi danes popolna normala, tudi za, ne vem, kot za javne institucije. In tudi današnje nekako javni zavodi so prevzeli ravno to logiko, ki se je razvila nekako v tem v nekem neinstitucionalnem okolju, ne, ki se je pač ravno konstruiral preko teh zunanjih financerjev, ne, in preko projektnega dela, ne, se zdaj ta logika se preseli nekako v javne zavode in v njihov način tudi dela, konec koncev. Tako da in tukaj se mi zdijo pri teh stvarih, da to neko financiranje tudi danes se mi zdi pomembno, ne samo za 90-ta, ne, zaradi tega, ker ravno ta sprememba tega, da se nam zdi v teh 20-ih letih, da se nam zdi pač prekarno zaposlen nekako popolnoma normalno, enako kot delovanje na projektih, popolnoma normalno in enako tudi to, da imamo določeno, da še prej, kot začnemo delati, ne, je naše delovanje, pogledamo, kaj je v razpisu napisano, ne, in nam, s tem nas tudi determinira hkrati, ne, kako bomo neko stvar raziskovali, mislili in kako pol tudi naprej družbeno delovali. Ne. Tako da mislim, da so te stvari zelo pomembne pri tem, ko mislimo, pač, kaj se je zgodilo v 90-ih in tudi, ko mislimo, ne, kako se je razvil pač trg, kako se je fleksibilizirala delovna sila. Ne. Je po mojem tudi treba to vzeti nekako v zakup. Tako, pa mogoče pol v debati bi nadaljevali. Hvala lepa. Lidija, naslednji govorec je Gorazd Kovačič. Zdaj še malo zožimo fokus slovensko družboslovje. Izvolite. Ja, moj fokus utegne biti širši od časa, ki ga imam na voljo. Sprva sem pravzaprav se javil na kolegov Močnikov poziv, da bi naredili simpozij. Zdaj smo uspeli narediti okroglo mizo, ampak čez en teden bom pa imel priložnost tole širše razložiti na predavanju v Trubarjevi hiši literature. Torej, lotil se bom te analize bolj ali manj fragmentarno. Nimam časa, da bi recimo se zdaj spustil v neko zelo teoretsko razpravo o razmerju med znanostjo in ideologijo, razlikah, možnostih, kako se lahko znanost zavaruje ali kaj podobnega.
In pravzaprav bom te ideološke usmeritve skušal locirati kontekstualno. Trije procesi so tisti, ki so novost v tem obdobju po letu 90. To je izbruh nacionalizma, druga zadeva je restauracija kapitalizma, o tem je že kolega Branko predvsej govoril, in pa še vzpostavitev in nagla dekadenca demokracije kot političnega sistema. In v tem kontekstu me bo zanimalo tole, kako je aktualno družboslovje v tem prostoru spremljalo, reflektiralo, pojmovalo in pojasnjevalo te procese. In morda bi dal samo dve referenci. Prva referenca je Vlasta Jalušič, ki je v zborniku ob neki drugi 20-letnici in sicer Mirovnega inštituta je postavila tole tezo. Naloga inštituta, ki je izšel iz sicer mirovnega gibanja, je bila ta, da je nekatere nove pojave ustrezno poimenoval. To je bila minimalna naloga. Poimenoval morda tudi pojasnil. Skratka, da je nacionalizmu rekel nacionalizem, vojni rekel vojna, genocidu genocid in tako naprej. Druga referenca, na katero se sklicujem, ko govorim o ideoloških usmeritvah aktualnega družboslovja, je pa neka Altiserjeva teza, ena od njegovih tez o ideologiji, ki se glasi takole, ideologija predstavlja imaginarno razmerje med individui in njihovimi realnimi eksistenčnimi razmerami. Skratka, nekako iz te zastavitve bi poskusil navesti par nevralgičnih primerov, ki kažejo na ideološko tendence v družboslovju. Primerov pač v tem zgodovinskem kontekstu tistih treh procesov, ki sem jih omenil. Prva zadeva torej je bil proces oziroma vzpon nacionalizma. Mislim, da v prvih letih 90-ih, ne, tistega desetletja, prejšnjega oziroma predprejšnjega desetletja, se je precej intelektualcev angažiralo zato, da so nacionalizem ustrezno označili, ga razkrinkali. Bilo je tudi nekaj teoretske oziroma prevodne produkcije, ki je poskušala demistificirati nacionalne in podobne identitete. Ampak kasneje, nekako sredi 90-ih, ko se je na realni zgodovinski sceni zdelo, da nacionalizem v Sloveniji ni več neka zelo močna sila, se je večina teh intelektualcev prenehala ukvarjati s problemom nacionalizma. Samo še redki, bolj ali manj marginalni avtori so ga obravnavali kot resen izziv, resen problem. Zato je pa v družboslovju prišlo do razcveta neke druge paradigme, ki je v nekem smislu zasedla izprazneno mesto, ali pa vsaj na vides izprazneno mesto, ki so ga pred tem določili etnonacionalisti, in sicer je prišlo do razcveta kulturalističnih oziroma identitetnih diskurzov. Ti diskurzi so se razvijali v več smeri, omenil bi samo dve. Prva je bila ta, ko je nacionalizem v svoji etnonacionalistični varianti prenehal dominirati vsakodnevni politiki, se je pravzaprav prelevil v nek argument tipa Evropa versus Balkan, ne? In ta argument se je v javnih govorih uporabljalo zelo intenzivno v kontekstu kampanje za vključitev v Evropsko unijo in NATO. Skratka, v Evropo moramo iti zato, da ne ostanemo na Balkanu. Ne? In zelo redki intelektualci so takrat opozarjali na to, da ima ta argumentacija neko kulturno-rasistično podlago. Druga različica je pa veliko bolj popularna, za prvo nekako ne, se verjetno strinjamo, da je bolj delo neokonzervativnih krogov. Druga različica je pa multikulturalistični diskurs, ki sam o sebi verjetno misli, da pomeni prispevek k omejevanju etnonacionalističnega fokusa, vendar pa mislim, da v nekem smislu ponovi problem, ki ga povzroča etnonacionalizem. Namreč gre za to, državljanstvo je pravzaprav bilo izumljeno kot normativni koncept,
uveden s tem namenom, da bi presegli partikularizme oziroma preprečili, da bi posamezni partikularizmi pretirano dominirali ureditvi javne sfere. Multikulturalistični diskurs pa pravzaprav poudarja to, da je treba javno sfero normirati glede na določene kulturne identitete in s tem usiljuje neko šablonsko schemo. Zdaj, empirično gledano, seveda imajo multikulturalisti prav, ne? Identitete so sestavljene, dominantna identiteta se po ovinku integrira v neka tiha pravila, po katerih funkcionira javna sfera, ampak težava je vsaj ta, ne? Zakaj bi morali ravno kulturnim identitetam dati ta privilegij, da smejo strukturirati javno sfero, zakaj torej diskriminiramo recimo druge subjekte družbenih cepitev. Poleg tega pa seveda pri operacionalizaciji multikulturalizma vedno naredimo neko selekcijo. Ne. Določenim skupinam se podeli tisti status, ki ga je prej imela dominantna etnična skupina, tistim, ki se pa s tem ne identificirajo ali pa so v nekih hibridnih položajih, pa pač povzročimo nek problem, ker niso umeščeni, neštejejo oziroma lahko celo povzročimo neko novo represijo. No in tega momenta praktikanti multikulturalističnega diskurza se mi zdi ne upoštevajo dovolj. Potem je pa še en čisto, bom rekel, historično-materialističen kontekst, namreč multikulturalistični diskurs prihaja iz Zahodne Evrope in ga aktivno spodbujajo financerji, tisti, ki imajo denar, se pravi evropske institucije. In v bistvu ga forsirajo zato, da bi na nek način poskušali regulirati napetosti, ki so domnevno nastale med različnimi kulturnimi skupinami. Ampak te napetosti, ki so neka zgodovinska referenca tega vala multikulturalizma, v resnici niso medkulturne napetosti, ne? Niso napetosti med kulturo priseljencev in kulturo domorodcev, temveč so napetosti, ki izverajo iz deindustrializacije Zahodne Evrope in iz pojava strukturne brezposobnosti. Ne? In tudi tu vidimo, da pravzaprav je kulturalistični pristop k obravnavi teh problemov nekaj, kar ustreza tisti Altiserjevi tezi, ne, da pravzaprav ponujamo neko imaginarno schemo za razumevanje, namesto, da bi problem zagrabili tam, kjer je njegovo jedro. Naprej, o kapitalizmu. Omejil bi se na prispevke sociologije, sociološke vede. Kot vemo, imamo v Sloveniji oziroma Ljubljani dve sociološki šoli, empirično in pa teoretsko. Za empirično lahko ugotovim tole, da z nekaj redkimi izjemami nekaterih posameznikov, nekaterih ožjih raziskav, pa nobene longitudinalne raziskave, naša empirična sociologija ni spremljala in ni izmerila recimo stratifikacijskih učinkov restauracije kapitalizma. Enostavno o tem nimamo sistematično zbranih podatkov. Tisti avtori, ki so izvedli nekaj tovrstnih raziskav, pa pravzaprav imajo precej marginalni status znotraj svoje šole. V teoretski šoli je bila ta produkcija nekoliko širša, ampak skoraj vsi, no, ki so se s tem ukvarjali, sedijo v tem prostoru. In tisti, ki so pripadniki starejših generacij, imajo tudi nek podoben, obskuren, marginalni status. Tisti, ki so pripadniki mlajših generacij, so pa zaenkrat izrinjeni iz akademskih institucij. Torej je pravzaprav eksplicitna analiza kapitalizma kot kapitalizma nekaj, kar ni karierno zelo obetavno. Naprej, družboslovje, ne samo sociologija, tudi sorodne vede, je v tem času proizvedlo kar nekaj navideznih konceptov, s katerimi naj bi pojasnili to vrstne družbene spremembe, ki so nekako, ki sem jih označil za restauracijo kapitalizma. Gre recimo za pojme, kot so tranzicija,
fleksibilizacija, modernizacija, tekoče, moderno in podobno. In za te pojme značilno tole. Prvič, po svoji etimologiji, po njihovi etimologiji gre za pojme, ki označujejo določena stanja oziroma določene procese in sicer pristopajo k tem procesom opisno. Njihova razlagalna podlaga, razlagalno ozadje je nejasno, oziroma celo te same pojme, recimo modernizacijo, se uporablja kot razlago nečesa, kar je šele treba razložiti. Ne, se pravi, modernizacija pomeni to, da smo bolj modernizirani. Ne. Ne vemo pa, o čem sploh govorimo. Potem je pa še ena ključna značilnost. Namreč, ti pojmi so po svoji formi fetišistični. Oziroma, njihova raba je fetišistična. Namreč to, kar je zgolj opis nekega stanja, nekega procesa, nekih učinkov, avtori zelo pogosto uporabljajo na ta način, da ta opis personificirajo in ga začnejo obravnavati kot agenta. Skratka, modernizacija je tisto bitje, tista žival, ki nekaj povzroči. Ne? Fleksibilizacija se hoče razvijati in tako naprej. Ne? In s to vrstno rabo fetišističnih kvazi konceptov pravzaprav zamegljujemo v pogled v razmerja med konkretnimi družbenimi skupinami, konkretnimi razredi oziroma skupinami drugih vrst. Recimo, še ena značilnost, med pripadniki tiste generacije družboslovcev, ki niso bili več socializirani v prejšnjem sistemu, v prejšnji recimo v prejšnjem paradigmatskem horizontu. Za njih je značilno to, da pogosto v svoj besednjak vključujejo neoliberalni novorek in ustrezne ideološke teze. Recimo primer, ne, nekateri raziskovalci trga delovne sile se ukvarjajo s tem, da merijo stopnjo psihološke oziroma osebne fleksibilnosti delavcev. Govorijo recimo o problemu zaposljivosti, ne govorijo pa o problemu zaposlenosti. Ne? In vedno gre za to, da odgovornost za strukturne probleme nalagajo na posamezne delavce, posamezne iskalce zaposlitve, posamezne uporabnike socialne države, kar pomeni, da v bistvu na ravni svoje terminologije in metodoloških predpostavk reproducirajo zahtevo vladajočega razreda do izkoriščenega razreda oziroma tudi odvečnega razreda. Ne? In tem je spet nek specifičen ideološki moment, ki ga pa ta pripadniki te mlajše generacije zelo redko reflektirajo. Opažam tudi, da je menedžerski diskurs vse vplivnejši, se ga vse bolj uporablja v družboslovnem raziskovanju in publiciranju. In tu gre za to, da se neko družbeno delitev dela, ki je uvedena s tako imenovanim korporativnim upravljanjem, prevede v terminologijo, ki odslikava vloge v tej specifični delitvi dela. Se pravi, za tiste, ki so jim dodeljeni vodstveni položaji, ta menedžerski diskurs uporablja oznake, ki jih v bistvu obravnavajo kot aktivne subjekte. Recimo, govori se o tem, da pač voditelji ali politični ali poslovni ali kakršnikoli skratka, da vodijo, da imajo vizijo, da imajo poslanstvo, da so odgovorni, da imajo recimo odločenost kot neko osebno lastnost. No, na drugi strani je pa zanimiv besednjak, s katerim se govori o tistih, ki so vodeni, ne, spravi, ki so na spodnji strani te delitve dela. O njih se pa govori tako, da se uporablja pojme, s katerimi se razoseblja. Recimo, govori se o človeških verih. Ne, na eni strani imate voditelja, na drugi strani imate samo človeške vere. Govori se recimo o sektorju plač, sektorju dela. Ne. V najboljšem primeru se govori o timu. Ne. Ni pa več delavcev, ni več živih ljudi. Ne, se pravi, živi so samo še menedžeri, ostali so repno material. Ne. In ko se enkrat ta besednjak začne uporabljati tudi v kvazi strokovnih tekstih, pomeni, da je neka zainteresirana družbena perspektiva
se je prikradla kot neka ideologija, ki pravzaprav usmerja to, kar to vrstno raziskovanje sploh zmore opaziti, izmeriti, razložiti. Koliko časa še imam? Ja. Znači. mogoče še... demokracija je še ostala. Demokracija je še ostala. Tu bi na kratko omenil to, da je za aktualne akademske razprave značila nek razcep, ki ga praktikanti tega diskurza ne zmorejo premostiti. Ne. Na eni strani imate neke idealistične sistematike, ki se jim reče normativna politična filozofija, in tam gre za premlevanje argumentacijskih schem, predvsem liberalnih, o najbolj pravični ureditvi. Ne. In tu gre za nek diskurz modrega zakonodajalca, ki ga pa v praksi nikjer ni. Na drugi strani imate pa nek drug diskurz, ki se je tudi institucionaliziral v neko posebno disciplino, zlasti politologijo in njene podveje. Tu gre pa za trdo perspektivo realpolitike, kjer so pa materialni interesi edina realnost, ne, ki jo je sploh mogoče misliti. In nekako povezovanja tega dvojega ni. Poleg tega se pa tudi zelo redko naletiš na avtorje ali pa besedilo, ki bi aktualne ekscese demokracije, recimo partitokracijo, klientelizem in podobno, skušal misliti kot nekaj, kar je del sistema, političnega sistema demokracije, ne kot nekaj, kar je naključni eksces. Ne? In zelo pogost je pa nek moralični odziv v smislu, demokracija je norma, bodimo ji privrženi, ni popolna, so napake v sistemu, ampak kaj hočemo, tako je. Ne? In namesto, da bi analizirali, ali je samo demokracija nek sistemski problem, se pravzaprav ekscese odvoji v neko posebno sfero, ki se jo pač moralično obravnava. Morda za konec pa še podatki, do katerih sem prišel z eno svojo mini empirično raziskavo. Zanimalo me je tole, koliko so bodoči novinarji, se pravi študenti novinarstva, izobraženi o realnih razrednih pogojih svojega bodočega dela. Tega vprašanja oziroma odgovora na to vprašanje sem se lotil po ovinku in sicer sem pregledal tematike vseh diplomskih, magisterskih in doktorskih del, ki so bila objavljena na Fakulteti za družbene vede na področju novinarstva oziroma medijev v zadnjih 22 letih. Ne, nisem šel v predavalnice in tam recimo celo leto ali več poslušal, kaj se ljudem govori. Temveč sem sklepal nekako tako, ne, če bi profesori novinarstva veliko govorili o teh temah, potem bi verjetno tudi neko znatno število študentov izbralo to vrstne teme za diplomska besedila. Obenem je pa treba poudariti tole, zgodovinski kontekst na področju medijev je ta, da je v tem obdobju po letu 90 prišlo do zelo brutalnih procesov privatizacije, lastniške koncentracije, oglaševalske komercializacije medijev, predvsem pa prekarizacije medijske delovne sile in tudi njihove razredne dezartikulacije. Ugotovil sem pa naslednje. V tem obdobju je bilo 64% zaključnih študentskih nalog takšnih, da jim lahko rečem, da so bile vrednotno neutralne. Se pravi, šlo je ali za neke opisne obrtne teme, recimo opis značilnosti nekega žanra ali kaj podobnega, ali je šlo za neke zgodovinske teme, ali pa je šlo za kritične študije, vendar študije tujih primerov, recimo vpliv Berlusconija na italijansko medijsko sceno ali kaj podobnega. Potem 16,5% nalog je izvajalo kulturno kritiko, se pravi analizo reprezentacij in diskurzov. 11,8% nalog se je posvečalo novinarski etiki, 6,5% nalog je izvajalo, kot sem ugotovil, ob podrobnejšem pregledu, relativno diskretno kritiko različnih ekonomskih oziroma političnih pogojev dela novinarjev oziroma medijev in samo 1% vseh teh nalog oziroma 8 besedil se je eksplicitno ukvarjalo recimo s pritiski na novinarje, s koncentracijo lastništva medijev,
in podobno. Tako da moja končna ocena je bila tale, tipični profil novinarja, ki ga očitno vzgojijo na FDV, je tale, obrtno je dobro podkovan, je liberalno ideološko zaveščen, skratka etika, ne, obravnava kočljivih tem, razredno je pa povsem neosveščen. Ne. Za konc bi rekel to, kakšno tematiko raziskovanja si nekdo izbere, seveda stvar njegove osebne svobodne izbere, ne, tako rekoč avtonomije. Ampak tisto, kar je pa Durkheimovsko družbeno dejstvo, so pa ti odstotki. Ne. Ti pa so simptom nekega ideološkega horizonta. Ne. Reprezentacije, etika, ja, analiza razredne situacije, analiza kapitalizma, to pa skoraj nikoli. Hvala. Hvala lepa, zdaj pa idete, prosim, Primožu. To je končni poseg, ki bo spet malo sintetiziral. Izvolite. Ja, hvala za povabila. Zdaj bom v bistvu govoril o civilni družbi 90-ih in to, katera smo že omenili, retroaktivna in to nasplošno. Se pravi, ne gre mi za neka lokalna obračunavanja, niti me ta ne zanima, niti me ne zanima neka podrobna anekdotalna zgodovina dogajanja še najmanj zavoda za odprto družbo Slovenije, ampak govoril bom pač v kontekstu recimo splošno zgodovinsko in v kontekstu cele recimo post-jugoslovanske regije, kjer z nekimi minimalnimi variacijami lahko vidimo podobne učinke pa podoben način delovanja civilne družbe kot take, se pravi, recimo civilne družbe kot nekega splošnega koncepta, ki ima svojo realno ali pa materialno eksistenco znotraj nevladnih organizacij. In sicer začel bom tam, ker se je zadnja podobna razprava končala, to je bilo zdaj maja v Zagrebu, kjer smo govorili smo v kontekstu z tovariši iz Makedonije, Kosova in Srbije, in smo govorili o NATO-vih posredovanjih na Balkanu, njegovih vojaških bazah in je nekdo uporabil izraz imperializem. Potem je prišla revoltirana, očitno vznemirjena replika iz publike, zakaj še vedno govorimo o teh imperializmih in kapitalih in buržoazijah, a ni končno že dosta, ni čas, da pač izumimo nov jezik. Nov način govorjenja za nove čase in mislim, da ta izjava je bila zelo simptomatična izjava pač nekega anonimnega predstavnika civilne družbe, zarevoltirana zaradi tega, ko po 20 letih zelo intenzivnih naporov, da bi zanikal sam obstoj kapitalizma, izkoriščanja imperializma v regiji, se pojavijo spet neki novi ljudje, ki govorijo v tem jeziku in pač zato mislim, da ta zarevoltiranost. Tako da, zdim, da jaz bi začel tako, da bi to vprašanje obrnil. Ne zakaj, recimo nekateri še vedno govorimo o imperializmu, kapitalu, razrednem boju, izkoriščenju in podobno, ampak zakaj civilna družba o njem ni nikoli govorila in zakaj si je 20 let intenzivno prizadevala, zato da o tem ne bi nihče več govoril. In sicer mislim, da se začetek odgovora na to vprašanje skriva v samem dejstvu, da se nevladne organizacije imenujejo nevladne organizacije, že tukaj se vidi njihova osnovna nereflektiranost ali pa njihovih članov in članic, njihovih akterjev, ker gre za neposreden prevod angleškega non-governmental, s tem, da pač v slovenščini se za to, kar Angleži mislijo, kar rečejo government, ponovat uporablja država, tako da mogla bi pravilen prevod bi bil seveda nedržavne organizacije in ne imenuje se pa recimo nekapitalske organizacije, tako da že v samem imenu ima skrito to svojo, bi rekel, negacijo ali pa prikrivanje samega problema kapitalizma, kapitala in vsega, kar je
povezano s tem in naenkrat postane problem vlada oziroma država, kar je eksplicitno prokapitalistično stališče, se pravi, ni nenavadno, da nevladna organizacija pač ne more ali pa samo redko v primeru pač nekega individualnega moralnega heroizma lahko kritizira kapitalizem, ki tak dela neke kritične kritične analize kapitalizma in še bolj to očitno postane, če pogledamo sam način delovanja nevladnih organizacij, kako so organizirane. Organizirane so kot zasebne firme, se pravi, edina razlika med nevladnimi organizacijami in nekimi tipičnimi, klasičnimi, značilnimi poslovnimi podjetji je to, da nevladne organizacije ne delajo za profit, imajo pa poslovno hierarhijo, imajo svoje direktorje, imajo svoje evalvacije, imajo svoje letna poročila svojim financerjem. In tako naprej, tako da tukaj so recimo nevladne organizacije utelešene neke recimo napovedi, ki se je zdela 30 ali 40 let nazaj, ki je bila izrečena še preroška in sicer Petra Drukarja, enega od vidnejših predstavnikov in začetnikov menedžerske vede in tudi recimo poslovne te sodobne poslovne paradigme, ki je napovedal, mislim, da nekje v 60-ih, začetku 70-ih, da profit ne bo več glavno načelo poslovnega delovanja v 21. stoletju. S tem, da on je s tem poskušal ustoličiti nekaj, čemer je sam rekel postkapitalizem. Zdaj zgodilo se nekaj drugega, da so tudi vse, ne samo, da je kapitalizem obstal, ampak da so tudi organizacije Ki niso poslovno ali pa profitno orientirane, začele posnemati poslovne organizacije. In mislim, da tukaj na tem področju so recimo nevladne organizacije od 90-ih, še posebej v postsocialističnem prostoru, predstavljajo neko pionirski projekt, kako prevesti neko klasično poslovno logiko v organizacije, ki same niso poslovni subjekti, ki recimo ne proizvaja nove vrednosti, ne poznajo profita. In recimo, kaj ta eksperiment v sektorju civilne družbe že izvršen, se recimo začne kasneje prenašati tudi na javni sektor, recimo tudi v zdravstvo, šolstvo, na univerzo, ki recimo z nekim 10-15 letno zamudo začnejo tudi govoriti isti jezik in se podobno organizirati. In še ena razsežnost, recimo te, ko bi rekel, poslovne plati nevladnih organizacij je, da predstavljajo laboratoriji fleksibilnosti, se pravi, poleg recimo novinarskega sektorja je to posebej izraženo v sektorju civilne družbe, še posebej, kot je Lidija že omenila, kulturi in pa tudi recimo v bolj klasičnih nevladnih organizacij. To je recimo mogoče ena od specifik posjugoslovanskega prostora je, da se celotna, bi rekel, neinstitucionalna ali pa avantgardna ali pa alternativna kultura v 90-ih v veliki večini organizira znotraj sektore civilne družbe, kjer se pionirsko uvajajo fleksibilni oziroma prekarni, kakor vam je ljubše, delovni odnosi. Se pravi recimo najbolj zaostrena oblika, najbolj eksplicitna oblika izkoriščanja, ki pa je seveda zato, ker smo nevladne organizacije oziroma če smo nevladne organizacije, ne moramo oziroma ne smemo reči izkoriščanje. Potem drug problem, zakaj nevladne organizacije ne morejo kritizirati ali pa civilna družba, le stežka kritizira kapitalizem, je zato, ker je sama, zato, ker so nevladne organizacije same nedemokratične, natanko na isti način, kot so poslovne firme znotraj kapitalizma nedemokratične. Se pravi, v tistem smislu, kot je režiser Harun Farouk je rekel, da se demokracija konča pred vrati tovarne. Se pravi, da je za sodobno buržoazno družbo značilno, da obstaja v politični sferi demokracija, medtem ko v sferi produkcije ne obstaja. In seveda, ko razmerjamo dele, načine organizacije, ki veljajo za sfere produkcije,
prenesemo tudi v samo civilno družbo, ko imamo enkrat poslovne hierarhije, direktorje in tako naprej, dobimo znotraj tega tudi natanko isti model nedemokratičnosti, kot velja v tovarni ali pa v poslovni pisarni ali pa v upravi Mercatorja. Potem tretja in s tem povezana problematična razsežnost nevladnih organizacij je to, da institucionalizirajo prenos določenih socialnih funkcij in socialnih storitev, ki jih prej izvajajo javne institucije na v bistvu privatne institucije. Tukaj ne mislim na privatne institucije v smislu zasebnih podjetij, ampak na institucije, ki pač niso javne, ki jih ustanavljajo privatni posamezniki in posameznice, se pravi, jih ne po svoji svobodni iniciativi jih ne ustanavlja država v nečemu, kar ne bi bil javni interes, oziroma se same deklarirajo, samo legitimizirajo kot neka institucija, ki deluje v javnem interesu, ne obstaja pa noben, za razliko od državnih socialnih institucij, ne obstaja noben še tako nepopoln način demokratičnega preverjanja ali pa nadzora javnosti na tem, kar nevladne organizacije počnejo, se pravi, odgovorne so svojim financerjem ne dejansko ljudem, v korist katerih, v imenu katerih ne bi govorile in lobirale ali pa tisti, ki ne bi nudile določene socialne funkcije. Se pravi, tudi še ena značilnost, nevladne organizacije so po svojem značaju transnacionalne, tako da se lahko se kadarkoli umaknejo, se pravi, tako kot ta že napol mistične, neposredne tuje naložbe, lahko se kadarkoli umaknejo, premaknejo drgam, delujejo transnacionalno, se pravi, Zavod za odprto družbo, za razliko od države, ki je vezana na ta teritorij, in se pravi, vsaj minimalno, torej odgovorna temu prebivalstvu, lahko kadarkoli, kar je pač tudi Zavod za odprto družbo naredil, pač umakne svoje sredstva, svoje vire financiranja in jih prenese v Romunijo, Moldavijo, pač kjer se mu zdi, da družba še ni bila dovolj odprta. In se pravi, cel ta spekter nekih socialnih funkcij in storitev, ki jih izvaja in ki jih prevzame nevladni sektor od države, ki je seveda od deindustrializacije, zmanjšanje davkov, bogatim in podobnih tranzicijskih procesov, o katerih je govoril Branko Bobožana, sprav Slovenija v manjši meri, ampak to je bilo še veliko bolj očitno, recimo v Srbiji in Bosni, ker so bili te tranzicijski procesi veliko bolj ostri, veliko bolj neposredni in brutalni, in kjer je v Bobožano državo v bistvu imela druge izbire, kada te množicam, stotinam nevladnih organizacij prenese svoje del svojih socialnih funkcij in odgovornosti, in v trenutku, ko se te umaknejo, tisto prebivalstvo zaradi kakršnega kola razloga že, ali je kakšna bolj privlačna humanitarna kriza, ki je drge, pač Bosna je po 20 letih že rahlo pa se, pač težko je dobiti gren, če se ukvarja še vedno z Bosno in je potem mogoče bolj lukrativno iti na kakšno drugo moče, in tisti ljudje pač za razliko od države, ki ne spakira in gre, pač tisti ljudje ostanejo brez teh socialnih storitev, ki so jih do takrat zagotavljale nevladne organizacije. In četrta problematična razsežnost nevladnih organizacij ali pa civilne scene, nevladne scene na splošno, ki se mi zdi, da preprečuje neko sistematično kritiko kapitalizma oziroma se ukvarja s tem, da negira sam obstoj kapitalizma, je pa to, kar je že Goraz deloma omenil, se pravi, je definicija političnega diskurza samega. Tukaj mislim tudi, ampak ne samo družboslov je proizvodnja družboslovne teorije kot take, ampak recimo neko uzurpacijo polja, ki levičarskega političnega diskurza v celoti, se pravi, ki je nekaj širšega kot samo družboslovna teorija kot taka. Se pravi, če nekoč
diskurs levice klasično predstavlja ravno to govorjenje o razrednem boju, boj proti imperializmu, boj proti kapitalizmu, ali pa če nekoč in vse do 80-ih minimalna definicija levice to, da ti je kapitalizem vsaj nekoliko problematičen, ker naenkrat pridejo neke druge teme in neke druge prioritete v neki, kar ne bi bil progresiven, recimo levičarski diskurs, tako da prostor ki ne bi ga zasedala levica, se pravi po tej minimalni definiciji, da je kapitalizem saj malo problematičen, v trenutku, ko nehamo ali pa nismo zmožni govoriti, kritično več v kapitalizmu zasedejo neke druge teme. Se pravi, pride do neutralizacije nekih klasičnih levičarskih tem in konceptov in njihovega liberalnega postavljanja na novo skozi nekaj značilnih prevodov. Recimo antikapitalizem tako postane filantropija, antiimperializem, ki je recimo tipa, kot je bil v 60-ih prisoten v protestih proti vietnamski vojni in ameriškim imperialističnim posredovanjem po svetu, postane mirovništvo, se pravi neko neutralno, mlačno mirovništvo brez recimo nekega eksplicitnega političnega naboja, pač mirovništvo, ki ga včasih težko ločati od nastopnih govorov mis sveta. Potem antirasizem postane boj proti različnim vrstam diskriminacije, feminizem postane boj za enake možnosti. V nekem liberalnem spreminjanju perspektive, kjer recimo levičarski feminizem, ki sebe percipiral kot boj za neko posebno agendo znotraj splošne antikapitalistične agende v boju za brezrazredno družbo in podobne stvari, postane boj, ki se same razredne delitve v družbi sploh ne dotika. Vse, kar ga zanima, je to, da je recimo med kapitalisti, izkoriščevalci oziroma menedžeri 50% žensk. Se pravi, sama ta delitev na recimo menedžerje, člane uprave na eni in delavce in delavke, na drugi strani ostaje neproblematiziran in netematiziran. Vse dokler je pa za mizo upravnega odbora polovica žensk. Tako da gre To mislim s tem, ko govorimo o neutralizaciji. In mislim, da če recimo za jezik ali pa diskurs klasične levice pač nujno, neka kritika kapitalizma nujna, seveda se potem to odcepi na različne teme, na različne posebne boje. Ni ves čas ravno to v spredju, ampak je to neka osnovna podlaga, ki drži skupaj ta diskurs kot tak. In se pravi, če to maknemo, dejansko cela zadeva razpade na par neutraliziranih v političnem smislu neutraliziranih partikularnih, še posebej pravnih, s pravnimi sredstvi pravnih bojev, recimo proti diskriminaciji, ali pa recimo še bolj depolitiziranih v smislu čistega monitoringa, kar je priljubljena praksa nevladnih organizacij, se pravi neko odmaknjeno spremljanje diskriminacije, ne neposreden boj proti njej, ampak neko odmaknjeno spremljanje in potem občasna kritična izjava v javnosti, da je diskriminacija popolnoma narasla. Se pravi, še odmik od te recimo minimalnega ostanka nekega neposrednega političnega angažmaja v smislu v neposredne vpletenosti v realno obstoječe boje. Tako da, mislim, jaz bi sklenil manj še nekaj stvari, ampak mislim, da smo že malo prečas, pa bo mogoče pol v razpravi. Tako da jaz bi sklenil gledano zdaj za nazaj za nekoga, ki ni bil intimno vezan na ta gibanje v 90-ih in pač zato tudi ne čuti nobene potrebe po njihovi apologiji, bi rekel, da je po 20-ih letih civilne družbe levica na teh prostorih, se pravi recimo na teritoriju bivše Jugoslavije, relativno nemočna, da zato sama civilna scena nosi velik del odgovornosti pač s tem, ki je vzgajala oziroma uničevala ume pač novih generacij
aktivistov, ki bi lahko recimo pripadali levici. Mislim, da dekadenca levice je pač druga plat, se pravi, če ne bi bilo istočasne recimo dekadence in razpada same levice, cel ta liberalni prevzem ne bi bil mogoč oziroma saj ne bi potekal tako zlahka. Medtem, ker recimo država samo v teh 20 letih prevzela poslovno kulturo civilne družbe, se pravi zdaj ne samo da v nevladnih organizacijah, ampak zdaj tudi recimo v državnih uradih samih, se pravi tam, ki bi mogli vedeti recimo, kaj je javni interes, kaj so univerzalne pravice in podobno, zagovorijo o dobrih praksah in izvajajo deležniške sestanke in evalvacije. To kot mene, hvala. Hvala lepa. Odpremo razpravo, ne? Ja. Kar odpiramo razpravo, izvolite, tukaj so mikrofoni. Če bi želel kdo spregovoriti, ja, izvolite. Ja. A deluje tale? Deluje. Ja. Jaz ga nisem poklopil, ta pa je. Ta deluje, ta pa de, a ne. Dobro, hvala, jaz sem Anica Mikuškos, pametno ste govorili. Najprej, kar zadeva besednjak. A veste, če jaz uporabljam besede, ne vem, ljudje, trpljenje, človek, človeško dostojanstvo, se mi smejejo, sem staromodna. In dejansko, ko pišem projekte oziroma prošnje za project proposals ali pa ko vidim ljudi, ki imajo moč, uporabljam točno ta besednjak, namreč human resources in tako naprej, capacity building, democracy. In pri tem pa si mislim, da bom prelisičila, kot vi pravite. Zdaj ni to zanimivo, kaj jaz delam toliko, ampak zanimivo se mi zdi bolj to, da nisem jaz edina, ki to dela, da je v tem nevladnem sektorju, vsaj v tem, kjer jaz delam, da je zelo veliko ljudi, ki podobno mislijo in se zavedajo, da pač se delajo, ne? Da prelisičijo tiste, ki odločajo. To je ena stvar. Druga stvar je, moram pošteno povedati, po 20 letih v nevladnem sektorju, ne v kulturi, ne v znanosti, ampak na socialnem področju. Meni se zdi, da je ta nevladni sektor, kot bi rekli, na jugu, kjer jaz delam za glavijo, dobesedno v tem času. Namreč, ob vsem tem, kar ste povedali, je za mene kot človeka, ki dela v praksi, pomembno to, da pravzaprav vse to načenja substanco dela nevladnega sektorja. In seveda to pomeni praktično, da se nevladni sektor ukvarja s tistimi problemi, ki se zdijo važni ali pa potrebami, prioritetami, ki jih opredelijo odločevalci oziroma tisti, ki imajo denar. Evropska skupnost razpisuje morje nekih projektov demokratičnosti v državah, kjer so ljudje lačni, kjer imajo popolnoma druge potrebe in kjer govorijo, da jim gre na bruhanje, ko slišijo besedo demokracija. No in meni se to zdi kar malo hudo vse skupaj, ker tudi to recimo podrejanje nevladnega sektorja trgu, tržnim zakonitostim, pravzaprav dejansko podreja vsebine njegovega delovanja tržnim zakonitostim in kapitalističnim zakonitostim. Jaz ne vem, kaj bo, ampak jaz iskreno upam, da se bo v tem, kar Amerikanci imenuje tretji sektor, vendarle pojavilo nekaj novega, kar bo, kako bi rekla, manj skorumpirano. Ker na nek način postajamo podložni temu, da dobimo denar in če hočemo dobiti denar, se pač moramo obnašati tako, kot zahtevajo tisti, ki imajo denar in moč. Hvala lepa, izvolite. Ker dvignete roko, pa boste dobili mikrofon. Izvolite. Zelo sofisticirana naprava. Se opravičujem, ker sem zdaj malo izkoristil to okoliščino, da sem vzel mikrofon, da bi ga dal drugim, ampak ker se nihče še ni oglasil, ne, da po tem, kar je gospodinica govorila, bi mogoče samo en stavek, ali dva, ali tri. Mislim, da bi se lahko referiral pravzaprav na vse govorce in, pardon, govorko.
če bi zastavil eno tako zelo preprosto vprašanje, ne, morda lahko na njega odgovori tisti, ki se mu zdi to najbolj zanimivo za njega, da kaj o tem pove. Glejte, spomenem se že pa uporabila zelo super besedo, jaz to dobro razumem, ker sem južnjak, in rekla, da je pač nevladni sektor zaglavijo. Ne? Da sem, mislim, navdušen nad tem izrazom, ne? Ker je... dobro, ne bomo zdaj šli semantično analizirati, ampak premislimo, zelo dobra beseda. Ne? In mislim, da je veliko resnice v tem. Veste kaj, zaglavijo je zaradi tega, ker je... ker so zaglavile tudi druge firme. In to, kar je Primož govoril, nekdo drugi, da so, kaj so nevladne organizacije? Nevladne organizacije so podjetja. Ne? Samo, da ne proizvajajo profit, ampak proizvajajo nekaj, kar ima neko drugo ime. Ne? Vendar pa delujejo, ne, po nekem, koliko je bilo že povedano, da ne ponavljamo te stvari, po nekem, ne, principu delovanja podjetij. Ne? Torej, če so podjetja zaglavila, ne, in v sedanji ekonomski krizi so precej zaglavila, ne, ne vidim načina, kako tudi nevladni sektor ne bi zaglavila. Ne. Torej, se mi zdi diagnoza zelo dobra, bi pa bilo treba, ko samo diagnoza, bi bilo treba ugotoviti, zakaj, natančno, kako in kam so nadaljne možne poti, ne, v katero se bo to razvijalo. Tisto, kar bi bilo moje vprašanje, je pa tole, gledajte. Govorili smo o alternativi v 80-ih, ne? O Rasko lahko o tem seveda govori ure in mure, ne? Na to temo pa še nekateri drugi tukaj, ki so bili aktivni akteri na sceni v alternativni sceni v 80-ih letih. In ta alternativna scena, ne, je Rasko ne bo popravil, ne, če sem pa zdaj jaz zaglavil, ne? Je temeljila na logiki, ki bi jaz rekel, pa pazite, ne pežorativno, amaterska logika. Se pravi, delovanje, ko ne govorimo o produktivizaciji dela ali sploh ne govorimo o delu. Ne? Govorimo o nekem delovanju, ne, ki ni upeto, ne, v samo logiko produktivizacije dela. Ne? Medtem, ko pa potem v 90-ih letih, ne, prije do nekega obrata, ne, ki mu rečemo, ne vem, NGO-izacija, civilne družbe ali podobno, ali lahko rečemo tudi podjetizacija, ne, zakaj pa ne, kaj ti NGO-izacija po tej logiki pomeni tudi podjetizacijo, ne, tega načina delovanja. Zakaj? Ne, ne, kaj se je zgodilo v 90-ih? Ne, jaz zdaj, evo, poskušam razmišljati oziroma zastaviti vprašanje, zakaj do tega pride, ne? A je to nekaj, kar je povezano, preprosto povedano z restauracijo kapitalizma, ne? Z, ne, kapitalistično kontrarevolucijo in z restauracijo kapitalizma, ali pa je mogoče celo, ne, zdaj, čisto hudoben, ne, ali morda celo, ali so 80-ta, ne, ki jih tako radi glorificiramo ravno zaradi alternativne scene, ali so morda 80-ta, morda celo ravno zaradi tega načina delovanja pripravila teren za 90-ta taka, kot smo jih potem morali živeti, očitno, ne, ne vem, morda smo jih lahko, bi jih lahko kako drugače, ampak paste, vojna je divljala, ne, pa vsot, ne. Tako da treba je tudi to okoličino malo vzeti v ozir, ne, ko analiziramo 90-ta, ker to je obdobje tudi grozovite vojne, ne. Tako da o tem tudi Anica lahko veliko ve, ker je mar se kaj tam slišala in videla in tudi v končni fazi, gledajte, da ne bom zdaj se delil finega, ker jaz sem del te zgodbe, jaz sem eden izmed teh prodanih duš, ne, ki smo delali na tej fundaciji. In smo se ukvarjali tudi s humanitarnim delom, ne, ker so pač bili taki časi, nismo se kaj dosti spraševali, ne, a s tem pomagamo, ne, restaurirati kapitalizem, pač reagirati, ne, tako, kar je bilo pač nekak samodejno, avtomatično smo reagirali, seveda, pa pri samodejnem ravnanju, ne, storiš pa tudi velik napak, ne, tako, hvala za pozornost. Zdaj pa mi prosim za nekaj. Ja, je še kdo iz publike? Ker če ni, potem je Gorazd. Potem imam odgovor na tvoje zadnje vprašanje, Aldo, se pravi, zakaj je v 90-ih prišlo do podjetizacije angažmaja, ki je bil v 80-ih amaterski. Mislim, da je odgovor zelo preprost, zato ker se je tista generacija ljudi postarala in so prišli v leta, ko so se morali zaposliti
In če so se hoteli zaposliti in obenem ostati aktivisti, so se zaposlili na način, ki je bil v 90-ih možen, to je na podjetniški oziroma nevladni način. Ne? Medtem pa nove generacije aktivistov, ki so prihajale, so pa vedno znova začenjajo na amaterski način. Ampak jaz ne bi to tako čisto poenostavila. Ne? Jaz mislim, da tudi ta vloga, ne, konec koncev teh financerjev, ki so prišli, mislim, Soroša tudi konkretno, ne, je prispevala k temu. Ne? In to sem naprej mislila, ne, pač grant te disciplinira, točno ti določi način produkcije, kakšen boš. Torej, ne da se denar o fizični osebi, ne, ne da se, ne vem, kar nekemu kolektivu, ne, ampak enostavno se točno zahteva, ne, zahteva se, da ustanoviš zavod, ne, in tukaj mislim, da pri 90-ih sploh paralelno grejo stvari, ne, zato ker hkrati, ne, se javni sektor se klesti neprestano, ne, in se neprestano se odvzemajo pač neke funkcije, izpušča, ne, sploh naprimer imaš in na polju kulture in na polju znanosti, zelo močno, to oboje prisotno, ne, mislim, kulturni sektor sploh prej ni niti bil, niti razvit, mislim, razvit v teh dimenzijah, kot jih danes poznamo, mi preko NGO sektora se celotni ta današnji kulturni trg, kakšnega imamo v Sloveniji, se danes tako razvije, ne, preko teh različnih privatnih zavodov, ne, ki so pač na različnih na različnih pač financerjih temeljili, ne. In tukaj hkrati imamo pač enostavno opuščanje države, ne, prepuščanje trgu, ne, svojih nekih storitev, ne, ki so temeljne, ne, in hkrati pa tudi ti, ravno to, mislim, tukaj jaz tudi vidim, veš, tu vlogo, ne, zato tudi ne moramo danes reči, da so financerje, mislim, zato ne smemo gledati tako nedolžno na financerje, ne, kot da so to neki, ki hočejo nekaj, da bi neka prosperiteta se, ampak je ravno tukaj, ne, skozi to, na kak način ti dovolijo delati stvari, ne, dejansko tu vidiš njihovo politiko, ne. In tukaj vidiš, ravno tu se je liberalizacija ta zgodila, ne, celotnega, ne, in tudi konec koncev, ne, tega ukinjanja nekega javnega interesa in javne sfere, ne. Okay. O tem discipliniranju, kar je Lidija omenila, povedati in se postaviti v vlogo Brankica Petković, govorim, oziroma pozicijo 90-ih, ne, in razmerje do države, ki zdaj, ko jo omenjate in kar je Primož govoril, deluje kot neko jamstvo neke varnosti in zaposlitve in urejenosti razmeri znotraj sektorjev. Ne? Če to država, ki je tukaj vedno, ne, drugi odide, ampak takrat so bila in ideološka in vse druge razmere take, da smo bežali od države. Nas je takrat, ko smo vstopali, država disciplinirala. Veste, pa tudi dan današnji na polju, na katerem jaz delujem, če dobite grant od države, vas disciplinira. Implicitno, indirektno, na področju medija, na primer. Ne? Tako da je, ko bi rekla, protislovje je ugrajeno v to. In hočem reči, da zlasti o tem, kaj pomeni država, v začetku 90-ih ni isto videti kot zdaj, ko gledaš na tisto obdobje. Jaz bi še to omenila te razne sektorje, zdaj se je nevladni izpostavil na koncu, ampak vmes je bilo to družboslovje. Ne? In zdaj, če smo mi že nevladniki, ne, ki smo živeli 90-ta, nismo vsega tega opazili, kar zdaj se strinjam s skoraj vsem, kar ste povedali. Kako to, da družboslovci niso, ne? Pa so imeli varne zaposlitve in ni bilo treba v tem nevladnem sektorju iskati varnost ali oziroma razvijati projekte in tako naprej. Na državnih univerzah z varnimi plačami, ne? Niso bili zmožni te restauracije kapitalizma, ne iz zaslovja, ni česar. Zelo malo je takšnih, ki so sploh o tem govorili, ne? Ali pa so tudi aktivno participirali v celem procesu, ne? Od vsega, kar ste omenili. To je za me, ja, to je gore spravo, da je to za me vprašanje. Raska bi nas sploh prosila, ker je tako malo govoril, da morda... Raska, lahko sem ja.
Jaz bi samo, da se dobro razumemo. Ne? Jaz, ko sem rekla, tukaj disciplinirajo, pa ti rekla, da pač prej država disciplinirala. Jaz sem mislila, tukaj disciplino ne toliko, v to, ko sem rekla, ne? Da imaš pač dve, imaš vsebinski del, ne? Imaš pa tudi ta produkcijski. In tukaj pri disciplini sem mislila ravno produkcijski pač ta del. Ne? Torej, na kakšen način boš neko stvar delal. Ne? Zdaj, ko si rekla ravno to novinarski, predpostavljam, da verjetno ravno ta neka presija, ki je obstajala na novinare, kako se, o čem, kaj se sme poročati in verjetno to. To sem mislila pri tem ta drugem, to je ta vsebinski. Ne? Ampak tukaj mislila sem pri disciplini, ne, ki pride z granti, ne, pride pa izključno samo na način dela. Ne? Kako, ne, torej kakšna zaposlitev bo, kaj se financirajo, ne, kako se znanje proizvaja, ali skozi konference, ali skozi zbornike. Ne? Mislim, tukaj je tudi to zelo zanimivo. Zato, ker granti neprestano želijo nova blaga. Ne? Neprestano si ti determiniran s tem, da proizvajaš neprestano produkte za trg, ne? Nimaš pa tega ravno nekaj, kar pač in kultura je polje tako in znanost. Ne? In to je ta nek socializacijski moment, ne? Ki je zelo pomemben. Ne? Tako smo, mislim, kar se vidi tudi danes, ne? Ka več zavodi niso več, noben zavod ni vzgojno izobraževalni, vsi so samo ali izobraževalni, ker izobrazba je pač storitev, je blago, ne? Med tem, ko vzgoja je pa nekaj pak družbenega. Ne? Tako da samo to, da sem htela razjasniti, da se ne bi narobe razumeli. Ne? Prosim, izvolite. Mogoče sem gledeti na države. Malo zmonje moje ime. Jaz se sicer drugače ukvarjam z manipulacijo človeka v potrošniški družbi in sem potem, ko sem izčrpala to temo, ne, pač delala sem pa praktično cel življenje v marketingu, tako da iz prakse poznam te zadeve tudi. Sem naletela seveda tudi na manipulacijo v demokratični družbi, zahodni civilizaciji. Ne. In se mi zdi, da v bistvu to, o čemer danes govorimo, je pravzaprav že vse jasno skoraj. Ne? Je že vse več ali manj tudi napisano od avtorjev, ki imajo nek, bom rekla, lahko rečem nek renomeno ali pa imajo neko podlago, na kateri pišejo. Mislim, da je lani izšla v Sloveniji ena knjiga ruskega filozofa Sergeja Karamurze, ki zelo poglobljeno govori o sistemu, pač kako je prišlo do tranzicije, ne? In če odmislimo pač mogoče ideološki prizvok, se pravi, da so imeli oni bolj trd komunizem, mi pa bolj mehkega, ne, in da so bili oni pač, oziroma da so oni pravoslavci, mi pa pretežno katoliki, ne, bi lahko v bistvu videli vse, kaj se je dogajalo in zakaj se je dogajalo. Ne. In aktivno vlogo v teh silah je seveda igral tudi Soros in njegova Open Society, pa FED, pa CIA in še drugi, druge organizacije. Ne. Tako da več ali manj mislim, da zakaj se je kaj zgodil, pa kako smo bili pravzaprav zmanipulirani, ne, se danes ve. Ne. Mislim, da je bistveno vprašanje, kaj zdaj naslednji korak naprej. Hvala lepa, mogoče bo gospod Močnik lahko k temu kaj bistvenega dodal, ker je bil pač bolj upleten v te zadeve. Hvala. Jaz sem mislil v resnici nastopiti kot diskutant, ne kot panelist, čeprav tudi jaz izkoriščam bližino mikrofona. Mislil sem navezati na poseg Brankičin, ker sem jaz isti ta argument uporabil v debatah s kolegi že prej. Ampak najprej bi upozoril na tole, ko govorimo o državi, je treba upoštevati, da kaj je država na začetku 90-ih let. Kaj je Tudžmanova država? Tudžmanova država so oborožene milice, ki niso pod nobeno kontrolo, ki vršijo svoje oboroženo početje na etnični podlagi. Ali pa država od zgodnih 90-ih let je slovenska država, ki izbriše prebivalce, ki niso Slovenci in Slovenke, in jih potem prisilno deportira na hrvaško mejo, kjer se enemu od teh deportirancev zgodi, da ga deportirajo v Bosno, padejo med ustaše in ga ubijajo. Ne? Na etnični podlagi. To je država v zgodnih 90-ih letih. Ne? In je treba paziti, da se terminološko ne zapletemo, ker mislimo socialno državo, fordistično državo, ne, eta providence in tako naprej, to nekaj drugega kot tista država zgodnih 90-ih let.
No, ampak to sam za pojasnilo, pa kako bi rekel, ko smo že to doživljali, da vam povem, kako je to zgleda. Ne? Drugi, jaz nisem imel niti tako hudih, hudih doživeti, ampak dobro. Tisto, kar je pa moj argument bil, namreč to sem govoril, z Lidijo sem razpravljal o tem. Lidija ima to tezo, ki absolutno stoji, da način financiranja določa vsebino dela, čeprav na vide se ne vtika, nima ideoloških zahtev in tako naprej. To je res. Ampak kontrargument je pa ta, zakaj pa družboslovje, pa tisti, ki so drugače financirani, naprimer v nacionalnih kulturnih institucijah, začnejo proizvajati iste vsebine, čeprav niso pod nobenim pritiskom. Ne? In to, je, to ni kontrargument, ampak je provokacija, da bi ugotovili, zakaj se proces dogaja tudi tam, kjer ga človek ne bi pričakoval. Ne? In jaz bom pa provociral še naprej. Kje pa se je ohranila teorija, ki danes, kot je gotovo pravilno Primož Kraševec, poteka zunaj inštitucij, ki so uradno plačene za njeno proizvodno kot univerza. Ne? V malih založbah. Ne v velikih monopolistih, kot je Mladinska knjiga, ki je požrla državno Cankre in tako naprej, ampak v Studija Humanitatis, v CF, v Kodi, Krtu in tako naprej, ne, Sofiji, etc., etc. Kdo je pa plačoval te založbe? Šoroš, ne? Skratka. Ne, master, je ta stvar dokaj kompleksna in notranje je kontradiktorna, ne? In lahko bi rekli tudi druga stvar. Zakaj se je ohranila alternativna kultura sploh iz 80-ih? Ne? Zakaj je kot France Prešeren preživ, vse kakorkoli zdaj deluje, ne? Ampak včas smo tja hodili. Ne? Zato, ker je bil financiran iz zunaj državnih virov, ker se je država v nekem trenutku odločila, da bo uničila te stvari. Ne? Ne? Tako da ne smemo zapas nahtregnih iluzij, ne, perspektivični deformaciji. Je pa res, da to, kar pravite, seveda, to se je zgodilo. In ko že razpravljamo malo teoretično, ne, treba se vrniti na Gramsciev koncept civilne družbe, ki je bil prvi koncept, ki je sploh civilno družbo uveljavil in ki je po nekem naključju skozi Antona Žuna in Adolfa Bibiča bil tudi prvi koncept civilne družbe na področju Slovenije. Kaj je civilna družba po Gramsciju? Civilna družba po Gramsciju je vzrok, zakaj ni revolucije na Zahodu. Zato, ker na Vzhodu je samo država tista, ki eksploatira in organizira opresijo. In potem pač lahko planete na zimski dvorec, vzamete državo pod svojo kontrolo in ste naredili revolucijo. Na Zahodu pa ste pa civilno družbo, ki organizira ideološko hegemonijo vladajočega razreda in torej ne morete zavzeti zimskega dvorca, ker je kapitalizem veliko močnejši zaradi civilne družbe. Ne? In to se je zgodil. In še to bi dodal, ne? Da je z ideologijo civilne družbe na področju Jugoslavije v resnici isto kot z slovenskim gradualizmom. Namreč, ideologija civilne družbe je bila uradna ideologija socialistične federativne Jugoslavije v Kardeljevem delu. Rekli se je sicer samo družba. In to je bilo tisto dober, država je bilo tisto, kar mora izumreti. Ne? In SZDL je bila organizirana oblika Socialistična zveza delovnega ljudstva za tiste, ki so se rodili preposem, ne? Je bila organizirana oblika civilne družbe. Ne? Ne? In tudi ta glavni težak, ne? Ni težila partija. Ne? Partija je bila razsvetljena, je bila, kot je rekel kardinal Rode, dedič evropskega razsvetljenstva. Ne? Vse zadela je težila, tam so bili mračnjaki, ki so mi rekli, zakaj ste pa to napisali, treba drugače, pa tega ne bomo objavili. Ne? Ne? Na srečo oni niso kontrolirali obroženih sil, še policije, ne? Ne? Ampak so težili. Skratka, zato je civilna družba bila, ne?
Mislim, se ironija je tukaj ogromen. Ne? Civilna družba je prišla k nam iz vzhoda, ker Mastnak je hodil po vzhodu in smo se hoteli povezovati s tistimi, ki trpijo pod sovjetskim modelom in bomo prinesli razsvetljenstvo samopravnega socializma. In oni so nas, se nam govorili o civilni družbi, ker je bila to na Mađarskem, na Češkem, v Rusiji, ne? Je bila ta ideologija. Ampak Jugoslavija ni funkcionirala še lepo leto 2000, ne, je začela. Tako da, dobro, bom nekaj govoriti, ker tukaj je zelo veliko paradoksov, ironij in tako naprej, ampak treba je bogatstvo zgodovinskih procesov ohranjati, ne. Izvolite. Ja, lahko? Ja. Jaz bi sam vrnila pač tole malo repliko na to, ko si rekel za kud in tako. Jaz mislim, da ne treba tukaj predvsem ločiti kao državni denar je čist, od grantarov je pa umazan, ne. Mislim, da tukaj ni te razlike, ne. Gre se predvsem za to, da se pač misli enostavno zrave, ne, način, na kakšen način delaš tudi celotno stvar, ne. Zdaj tukaj, ko ste rekel ravno za te nacionalna kultura in te institucije, ko so, ne, valjda, ne, zaradi tega, ker pač imamo kapitalistično državo in zaradi tega se tudi na ta način obnaša, ne. Druga stvar je ta, tudi danes država tudi je konec koncu prevzela te načine pač financiranja, ne, in enako dela, ne, tako da ne bi samo rada, to sem samo htela, da se ne ustvari zdaj pač, da avtomatsko, kak ti dobiš denar od države, je to že vse okej, ne, če pa dobiš od kakršenkoli drugega granta, da je pa narobe, ne. Mislim, jaz sem samo htela dati poudarek ta, ne, da enostavno, da, kar se mi zdi tudi pomembno za danes, kar ni stvar 90-ih samo, ne, ampak tudi danes konec konca zato, ker se vsi nekako, ker bomo vsi na projektih delali in vsi na grantih malo delali, ne, mislim, kako grejo te vse pač reforme, ne, da je pač treba to imeti neprestano v mislih, ne glede na to, s katero temo, ne, se ti ukvarjaš, ne, mislim, da brez tega tudi ne moreš to skupaj misliti, ne, ne moreš misliti pač svoje delo brez tega, da misliš, da pač delaš da si v blagovni formi, ne, in da enostavno pač proizvajaš to, kar se ti hoče dati, tako da zaradi tega, to sem htela samo poudarek ta narediti, ne, ki se mi zdi ključen, ne, ki se mi zdi popolnoma zapostavljen, ne. Še danes. Ja. Aha, ja. Potem repliko. Ja. Na civilno. Hvala, Aldo. Ja. Zdaj, na to vprašanje, kaj se je dogajalo v 90-ih, če šlo potegno eno črto, ne, in jaz se s to črto strinjam, ki ste tudi potegnali, je seveda ta, da je bil prehod mehek. Vsaj tu. In ta mehek prehod, tudi v zvezi s tem, Rasko, kar si govoril, postavlja mal to vrnitev, ne, pomeni si vrnitev v zvezi z Gramscijem, ne, lahko bi tudi v zvezi s tem uporabo sploh vseh teh izrazov, ki ste jih poudarjali, kapitalizem, razredni boj, komunizma ni ben omenil tako izredno, ne, ampak ta je v središču, ne. Ta prehod je bil verjetno mehek zato, ker so ti izrazi bili pa predhodne ideološke floskule, ne, to, kar je v bistvu Rastko na nek način že naznačil. In zdaj ta vrnitev ali ponovna, ne, recimo teoretska, ne, podgraditev rabe teh pojmov, se mi zdi, da ni mehka zadeva, ne, ni lahka zadeva. Ne. Ne zato, ker bili ti pojmi kontaminirani, ampak zato, ker so prav tako ideološki in so bili zato na nek način neopuščeni, ampak lahkotno v mehkem procesu zamenjani z novimi termini, ki opravljajo isto delo. In v tem smislu mislim, da ta prehod v govorico komunizma, ki je pri nas postala zelo, pa tudi v svetovnih, predvsem evropskih razmerah, obča značilnost tega obdobja krize, se mi zdi pravzaprav samo ponovn mehk prehod v isto igranje s floskulami. Zato se mi zdi, da je to teoretsko delo pravzaprav osnovno področje današnjega spopada. Tudi glede levice, ki je bila tudi vmes omenjena, kaj se je z njo zgodilo, spopada prav za teritorij. Teoretska podgraditev pojmov, ki bomo uporabljali za to, da bomo v družboslovju, v humanistiki govorili lahko o situaciji, ki je nastala iz tega mehkega prehoda, ki je dal zelo radikalno trde rezultate. Ta govorica, v kateri bomo o tem lahko govorili, je nekaj, kar je treba usvojiti kot teritorij. In uporabljam izraz teritorij v tem Kantovem smislu, ne? Vseh možnih pojmov, seveda ne empiričnega izkustva, ampak pravzaprav totalnega konflikta. Hvala. Ja,
Ja, prosim, ja. Dve repliki. Ena na Rastka, druga na Leva. V glavnem terminološki. V 80-ih se je pri nas uporabljalo pojem civilne družbe v dveh različnih kontekstih. Eden je izviral iz gramševstva, uporabljali so ga pa režimski ideologi in njihova ideja je bila ta, da naj se oblast, monopolna oblast partije zmehča s tem, da bo partija imela ideološko hegemonijo. Nasproti temu je Mastnak iz vzhodnoevropskih disidentskih krogov pripeljal nek drug pojem civilne družbe in ga kasneje tudi kritično reflektiral v tisti svoji knjigi Vzhodna odraja. No, in ta drugi koncept se je pa pravzaprav napajal iz neke stare in takrat že dolgo pozabljene liberalne tradicije. Namreč v obdobju med 1750 in 1850 so liberalni misleci zelo gradili na opoziciji med avtonomno civilno družbo in med državo. In seveda ideja je bila ta, ne, država je problem, državo je treba minimalizirati, treba je dati proste roke trgu. Po letu 1850, ko je pravzaprav prišlo že do razvoja kapitalskih korporacij, ne, kapitalizma, ne? In do ideološkega monopola liberalizma, se je pa pojem civilne družbe opustilo. Ne? In Gramševa uporaba te besede je pravzaprav bila bolj izjema, ne, v zgodovinskem toku. Kontekst je bil pa seveda ta, da je za Gramšija, ki je vse svoje stvari napisal v fašističnem zaporu, bila država ponovno problem. Ne. Država je bila premogočna in jo bilo treba omejiti. Ne. Drugi primer po letu 1850, ko se je spet govorilo o civilni družbi, so bili pa vzhodnoevropski disidenti, za katere je bila spet njihova aktualna državna oblast premočna. Ne. No, in to je bil nekako ta kontekst, se pravi, gradili so v bistvu na neki manihejski opoziciji med moralnimi disidenti, ki hočejo samo avtonomijo, in med pošastno državo, ki si lasti preveč oblasti. Ne. Zdaj, če bi tisti, ki so se šli civilno družbo, bili gramševci, potem ne bi pozabili na razredni kontekst, ne, boja za ideološko hegemonijo, in bi morda celo ta civilna družba nadaljevala na nek način levičarsko tradicijo v novih razmerah. Ne. Ker je bil pa pojem v bistvu na silo uvožen iz nekega liberalnega konteksta, pa potem bolj ali manj razvodenel, oziroma v 90-ih ga je uporabljala samo še antikomunistična desnica, ki je pa spet gradila na tem, ne, mi, ki smo v opoziciji, smo dobri, smo civilna družba, smo moralni, tisti, ki so na oblasti, so zlo, ampak seveda njim ni šlo za omejitev oblasti, pač pa za osvojitev oblasti, ne, ampak to že vemo. Pa še replika na, na Leva. Čakajte. Ja. Nisem si zabeležil, se bom še spomnil in se še enkrat oglasil. Jaz bi mogoče sam kar se vrnil k temu vprašanju države, pa zakaj na državni univerzi pa potem ni kritične, isto ni kritična teorija, čeprav nima grantov pa tako naprej. Na državni, mislim, v času restauracije kapitalizma pač kaj je univerza ideološki aparat države, ki je kapitalistična, je težko pričakovati, da bo ta ista institucija proizvajala kritično teorijo, ki bo na nek zelo, zelo dosleden pa politično artikuliran način kritično do kapitalizma, pač univerza v kapitalizmu proizvaja to, kar proizvaja, pač v najboljšem primeru sociologe skrbi recimo zaradi rasti dohodkovne neenakosti ali pa česa podobno. To je nekak meja, koliko v svojem rutinskem delovanju univerze, kot ideološki aparat je zmožna. Ravno zato mislim, da je kritika nevladne ali pa civilne scene toliko bolj pomembna, zato ker ravno v civilni sceni lahko kaj bolj recimo politično, ko bi rekel, politično artikuliranega pa prelomnega pride. Mislim, tudi Marx ni nikoli učil na faksu in obstaja zelo dober pač razlog, zakaj ne.
In tudi večina, mislim, da tudi Gramsci ni bil profesor, niti Rosa Luxemburg ni bila profesorca, no vse je dobri razlogi, zakaj pač niso te ljudje učili na meščanskih univerze. Mislim, da, tako da, mislim, tega niti nihče ne pričakuje, da če ima nekdo varno zaposlitev na meščanski univerzi, da bo za neko kritično teorijo delo mogoče ravno nasprotno, medtem, ker v civilni družbi bi jo pa lahko pa je niste. To je problem. Ne samo, da je niste z redkimi izjemami, ampak ste pač s to proizvodnjo tega neoliberalnega novo reka tudi aktivno preprečevali, recimo uzurpirali nek prostor, ki bi mogel, diskurzivni prostor, ki ne bi bil levičarski ali pa ki je nekoč bil levičarski in se je pač nadomeščali recimo neke koncepte, ki tukaj se ne strinja z levo ne opravlja istega dela, kajčem, če recimo, ne vem, recimo koncepti izkoriščanja izpostavljajo neke družbene antagonizme, jih recimo koncepti revščine ali pa družbenega izključevanja mistificirajo, tako da to so nasprotno delo, ni isto delo. Kar se tiče pa vprašanja države, recimo, mislim, povsem jasno je, da recimo na Hrvaškem ali pa v Srbiji ali pa v Bosni, v zgodni, pa tudi v srednjih 90-ih se ni dal računati na državo kot neko razsvetljeno evropsko socialno državo, kot nek garant varnosti in pravičnosti. To že vedno ni izgovor, da se nereflektirano pristaja na celo nevladno ideologijo nekega neoliberalnega antietatizma. Tukaj je še vedno zelo dolga pot in velik nekih korakov, ki jaz ne vem, zdaj imel zelo preprosto Gorazd tukaj sociološko razlago, jaz ne vem, zakaj je bilo to zaradi konformizma, nujnosti preživetja, ampak definitivno ni intelektualnega opravičila za ta preskok. Mislim, da se tudi z levih pozicij kritizirati vlogo države, Rasko je lihkar nekaj delo na tem, se pravi, ni nobenega opravičila ali pa Libija, recimo razen konformizma ali pa oportunizma, da se pristaja, recimo, ali pa da se ne kritizira, da se nemo spremlja pač uveljavljanje nekega diskurza ideologij interesnih skupin tega tipa neoliberalnega antietatizma, kar tlakuje pot, recimo, idejam o vitki državi in pač zato nos, kdor je pač to nemo spremljal 90-ih nos del odgovornosti za to, za recimo množično razširenost pa popularnost danes ideje o vitki državi, ki predstavlja ideološko legitimizacijo varčevalnih ukrepov. Nekaj bi še dodal prej, evo, zdaj sem se spomnil. Replika hkrati na vas in na Brankota, na tisto, kar je čisto na začetku izvajal. Pravite v bistvu, da je v 90-ih prišlo do opustitve teh klasičnih trdih levičarskih pojmov, kot so kapitalizem, imperializem in podobno, zato ker je bil prehod mehak, možno. Hkrati pa mislim, da je očitno dejstvo tudi to. Tisti, ki danes ponovno obujajo to vrstne trde koncepte, recimo izkoriščanje, prekarizacija, so ljudje, ki pravzaprav so sami izkustveno v tem položaju, recimo kot je Primož Krašovec, in hočejo razumeti, kaj se jim dogaja. Ne? Tako da mislim, da tu ta, bom rekel, povezava med eksistenčnimi okoliščinami. Mislim pa, da vsaj ni nujno, veš. Smo obskurantisti, ja, da sklepamo iz svoje privilegirane izkušnje. Ne. Mislim, definitivno ne moreš to zvesti na nekom. Mislim, jaz sem redno zaposlen, če zdaj že moramo se prozivati. Socializirana si bila pa v DPO. Kar hočem reči, tole. Prekarizacija je proces, ki se pospešuje v zadnjem desetletju predvsem. Ne? V začetku 90-ih, ko nismo govorili o kapitalizmu, pač pa o tranziciji in podobnem, je dejansko šlo za v precejšnji meri konsenzualen prehod za konsens med političnimi elitami in sindikati, se pravi to, da se je v bistvu dobršen del socialne države in pravic iz dela ohranilo. Ne? V zameno so pa politične elite seveda dobile socialni mir in so lahko ukvarjale z državotvornimi projekti. Ne? Danes se stvari zaostrujejo, zato mislim, da ni niti presenetljivo in je tudi prav, ne? Da se je končno ta radikalnejši konceptualni aparat začel razvijati. Mogoče pa samo še replika na Brankota.
Rekel si, da je do najmočnejšega sunka v procesu odprave socialne države prišlo s tem aktualnim varčevalnim megazakonom. Mislim, da je bil enako močan sunek storjen že z zakonom o socialnih transferih, ki ga je sprejela prejšnja socialdemokratska vlada po nazivu, ne, ki je te socialne transfere za srednji razred, se pravi za ljudi, ki imajo premoženje, bolj ali manj omejil. Ne. Socialno državo so spremenili v nekaj, kar je na voljo samo revežem, samo tistim brez premoženja. Takih, kot vemo, v Sloveniji je relativno malo. Ne. In očitno je že socialdemokratska vlada naredila en velik korak k temu, da se srednjemu razredu pobere denar in se ga seveda da tistim, ki so ga zapravili, se pravi finančni oligarhiji. Ja, se strinjam, da je že prejšnja vlada šla v deloma po tej poti. Po drugi strani treba upoštevati tudi, da je recimo dvignila minimalno plačo, tako da pri reševala muro in ne vem kaj še vse drugega poskušala. Leva, ta prejšnja vlada, pač Pahorjeva, tipična levica zadnjih 30 let, ima tako na eno stran, malo pa na drugo stran. Kar pa se zdaj dogaja, mislim, da prihaja prav do nekega, temu so rekli paradigmatski premik, ko so delali reforme leta 2005, ki so padle. Ne? Zdaj in gre, mislim, da krizo ta linija zdaj doživlja kot priložnost, da uveljavi ta paradigmatski premik. Ja, prejšnja vlada je šla recimo postopoma, ne? Ja, češ, to moram narediti in tako hodijo vse vlade, leve vlade v Evropi zadnjih 30 let postopajo bolj ali manj enako. Ne? Gremo do tam, kamor naj bi nas recimo silili neki odnosi v nekem širšem okolju, ne? Tu pa gre, mislim, za neko samoinicijativno premik v tej smeri. Poleg tega bi dodal glede konsenza na začetku 90-ih. Jaz, zdaj, če se pogovarjam tako, ko mi kdo govori kaj od starejših glede neke ekonomsko-politične situacije danes, včasih poskušam izzivati in rečem, no dobro, vsi ste glasovali za to, niste? In dosti ljudi, ki mi reče, ne, mi nismo glasovali za kapitalizem, mi smo glasovali za tržni sistem in dejansko se je takrat govorilo o tržnem sistemu, demokraciji in ne vem kaj. Mislim, da je Primož dobro... Pa o osamosvojitvi. Ja, predvsem. Mislim, da je Primož dobro rekel v intervjuju za Dnevnik, ko je uporabil... Sem Čurkoviča citiral. Čurkoviča, se jih ja. To metaforo o mrtvi zvezdi, ne, ki še sveti mi jo gledamo. Ne, ono je pa že dead, če bi bili tam, bi videli, da je za kakšno pustošenje, mislim, bo dejansko šlo. Tlej bi še se navezal na to debato o državi. Mislim, da danes država, glede tega, kar si recimo ti govorila, Lidija, danes enostavno država funkcionira na kapitalistični način. Se ni treba, da vi pišete karkoli, ne, vi rabite sredstva in prihajate k nam. In mislim, da zdaj se pri nas, se to recimo za temeljne raziskave, ne vem kaj, to se cepi. Na eni strani se lahko gre se čim bolj spodbuja, da se gre na Evropsko komisijo. Zdaj, če je kdo od vas mogoče odprl call for grants na recimo na coordination programu sedmega okvirnega programa, tam je čista ideologija Evropske komisije. To je, se pravi, na eni strani tista neoliberalna varianta, ki prihaja iz evropskih strani, doma pa ostajajo bolj te neki domači, to, kar bo pač služilo, ne vem, narodi, nacionalni identiteti in to. Tako da mislim, to gre pri državi na te dve se razcepi, na ta dva vira. Ni pa nobenemu, ne, da bi moral iti nujno tja. To je kako, ne, vsi ste vi brez dela, vi pri teh nami delajte to, kar
kar vam pač, kar pač ponujemo, ne. Zdaj, ta debata okoli tega, iz kje smo posvojili civilno družbo, iz zahoda ali vzhoda, je zanimiva, ampak sklep, ki ga potegnemo iz tega, je pač, gre za neke termine, ki presega državne meje in tudi trendi, ki se skrivajo za temi besedami, so prav tako mednarodni. Ne? Ampak zdaj bi pa to še malo naprej pelil in sicer trdim, da Slovenija ni samo pač primer kopiranja tako imenovanega good practice, bodi si iz zahoda ali vzhoda, ampak da ga je celo lahko nadgradila. In sicer, da na tole primerjavo narediti, kdo vlada Ameriki? Pravijo, da neki demokratov in republikancov, politična elita, pa medijska, ki sliši na ime Rupert Murdoch, pa vojaško-industrijski kompleks. Slovenija vojaško-industrijskega kompleksa nima. Namesto tega pa ima nekaj, če mora pravijo, kulturna elita. In to je točno ta civilna družba. In ta pomen kulturne elite, trdim, da je vsaj primerjavi z Zahodom nadpovprečen bil v pač zadnjih 20 letih. In je ravno razlog, zakaj se lahko zdaj tukaj sedimo in očitamo civilni družbi, da je zaspala. Zato, ker je imela od nekaj vpliva. In celo del te kulturne elite je proaktivno pripomogel k uvajanju teh trendov, ki se zdaj opisujejo. Če nič drugega, se spomnimo ta poslednjega posveta, ki smo ga imeli ravno v tem prostoru. Zdaj, moje vprašanje je pa sledeče. No? Mene pač kot vedno zanimajo izvori. Kako je Slovenija sploh prišla v to pozicijo? Če se sploh strinjate s tem podarjenjem pomena kulturne elite in če ja, kako je pa šele tega, ker pač ta retrogradna mistifikacija v smislu punk je osamosvojil Slovenijo, da nekako ne prepriča. Ne? No, to je moje vprašanje, ja. Takole, jaz bi takole rekel, temu se reče strokovno nemški model nation buildinga, ne. Francozi imajo državo in naredijo iz države nacijo, Nemci imajo, nimajo ne države ne nacije, imajo pa Goetheja pa Werthera in naredijo kulturo, na konc pride pa Bismarck pa Združena Nemčija pa pohod, ki se konča. Ki se nikoli ne konča, ki se nadaljuje z gospo Merkel. Ne? Skratka, to je pač ena vrsta nation buildinga. Problem s Slovenijo je, da so sprejeli nemški model prepozen. In recimo jaz sem ravno danes sem pisal eno opombo k svojemu velikemu članku o zasedbi filozofske fakultete, ki je še zmeram na 3-4 stranek, čeprav naj bi bil dolg, ne vem, 50 stranek. In pišel ne opombo, Ljubljanska univerza je bila ustanovljena na Humboldtovem načelu univerze iz prve polovice 19. stoletja, ki je bil takrat, ki je bila Ljubljanska univerza ustanovljena, že zastarel. Kajti takrat je bil ustrezen model spet nemška znanstvena univerza, ki so jo Francozi kopirali leta 1868. Letnica, ki se jo zlahka zapomenimo, kopiral jo je pa Napoleon III. 1918. primerja, ne? Ampak prepozno, zato je pol vojno zgubil. Ne? Kako se je imenoval slovenski nacionalni program v kraljevini SHS in poznaje Jugoslaviji? Kulturna avtonomija. To je bil višek do kamer je segla slovenska nacionalna buržoazija. Nikoli ni postavila programa nacionalne ekonomije. Ne? Slovenska buržoazija, ki je pač gonila slovenskega nacionalizma, se je zmerom mislila kot privesek nekega velikega pogona gospodarskega, ki pa ima svojo neko domorodsko kulturo in govori pač en eksotičen jezik, ki ima dvojino in tako naprej. Ne? Le v centrih, ne, ki ga tudi ni tukaj, pa ga tudi ni na univerzi, ne? je tudi formulo dal. Na koga se je obešala slovenska buržoazija? Na pol periferijo. Kdo pa je pol periferija? Italija in Nemčija. Kakšni so pa režimi v teh deželah? Fašizem in nacizem. Skratka, slovenska kompradorska
Buržoazija se nikoli ni znala obesiti na tistega, ki je bil perspektiven hegemon. Ne? In na koga se danes obeša? Na Evropsko unijo, ne na Kitajsko. Ne? To je v kratkem, zakaj so v Sloveniji kulturniki pomembni. Sicer je pa avtor na tem področju en naš sociološki kolega, namreč Dimitrij Rupel. A vas je še kaj zaradi? Zdaj smo ravno... Ste razgreli. Ja. Zdaj smo k slovarju prispevali že nekaj novih marksističnih, neomarksističnih terminologij. V redu, pa če publika nima nič, bom pa vprašal pa ne panelistko in paneliste, ali bi radi še kakšno zaključno besedo povedali, ali bi radi še kakšnega tukaj sprovocirali, oziroma ima se še kaj, ne? Je še kdo? Če ne, se vam zahvaljujem, zahvaljujem se publiki za potrpežljivost in inteligentno repliciranje, zlasti pa vdeležnosti.